zvala, ampak posebni govnik. Imamo en koncept, ki... In vse, to je pa sreda vlezno. Zdaj, upam, da ga bodo razvili. Tudi kot sredo priznanje je Ešre Kovačevič, že bilo sreda. Takrat so bile mali prostori na Grablovičega, on je to za njih izdelal. Imamo, mi se šalimo, v smislu. Dobar dan, lepo vas pozdravljamo. Smo zelo veseli, da smo danes gostili predsednika Republike Slovenije, gospoda Boruta Pahorja. Predsednik Republike Slovenije je oseba, ki razume kontekst družbe države in mi smo v islamski skupnosti zelo veseli, da smo v obdobju gradnje našega objekta imeli priliko sodelovati najprej s gospodom predsednikom kot premijerjem vlade, potem kot predsednikom. In iskreno bi se zahvalil predsedniku za vso podporo, ki smo jo imeli v preteklih letih. Ko sva se zadnjič srečala, to je bil prvi obisk predsednika Republike Slovenije islamske skupnosti, bili smo na našem sedežu na Grablovičevi. Takrat smo samo sanjali dan, ko bomo dočakali, da imamo en tako lep izjemen objekt v Sloveniji. In po srečanju, ko smo se pogovarjali o projektu džamije, ko je naš predsednik bil takrat premier, je povedal, da pričakuje, da džamija bo umeščena v slovenski prostor. Mi smo prisluhnili gospodu predsedniku in zato danes lahko povemo, ne samo, da smo umestili en izjemen objekt in projekt v slovenski prostor, ampak da smo vsi lahko ponosni v slovenski skupnosti in islamski in širši družbi, da nam je uspelo zgraditi objekt, ki je na ponos naši skupnosti, ampak tudi v prihodnosti naši državi. Še nekaj bi povedal, kar se tiče statusa in problemov, ki smo jih kot ljudje, kot državljani, kot vsi, ki se ukvarjamo z družbenimi vprašanji, imeli v preteklih letih, moram povedati, da smo vedno imeli razumevanje našega predsednika in ko končujem ta mandat, sem zelo ponosen, da sem imel priliko sodelovati z našim predsednikom. Gospod predsednik, hvala vam za vse lepe trenutke in seveda posebej za vašo držo, kar se tiče tudi dela naše skupnosti in mojega dela tudi v Sloveniji. Najprej bi se vam rad zahvalil za gostoljubje. Danes sem prvič obiskal džamijo, to je čudovit objekt. Sem zelo ponosen, da je v slovenski prestolnici, da je v njenem središču, da je tako dobro sprejet med našimi ljudmi. Upam, da vam dobro služi. Pri tem se spominjam mojega obiska na vašem sedežu. Takrat, ko džamije še ni bilo. To je bilo maja leta 2013, kmalu potem, ko
sem nastopil mandat predsednika republike. Pogovarjala sva se o tem, da so muslimani del tega območja skupaj z njihovo vero že 100 let, da to sploh ne bo prva džamija v Sloveniji, ampak da bo to druga, potem, ko je pred 100 in več leti stala v Logu pod Mangartom, bila po prvi svetovni vojni porušena in bo zdaj, če sem prav razumel najin pogovor, na njo spominjal del v muzeju. Pogovarjala sva se o izgradnji džamije. Njeni izgradnji sem bil vedno naklonjen v različnih vlogah in mislim, da smo kot Slovenci lahko ponosni, da imamo džamijo v Ljubljani, tako kot je v Rimu, na Dunaju, v Bruslju, Londonu in Parizu, v Washingtonu, povsod, kjer so ljudje, ki spovedujejo to vero. Rad bi se zahvalil muftiju za njegovo strpno držo. Dostikrat, tako kot vsi mi, se je bil dolžan odzvati na znake nestrpnosti, ki so bili povezani bodi si z nacionalnimi ali verskimi razsežnostmi. Ugotovila sva, da verski dialog, politični dialog, institucionalni dialog v Sloveniji dobro poteka, da lahko storimo zanj še več. Predvsem pa moramo kot ljudje, ki imamo različne identitete in vsak od nas ima nekaj svojega, skrbeti za to, da smo občutljivi na ranjen ponos in dostojanstvo drugega. Šele ko se uživimo v bolečino drugega, bodo tudi drugi razumeli skrb za naše dostojanstvo. To vzajemnost moramo vendar kot razvita skupnost razumeti in jo posvojiti. Rad bi se vam zahvalil za vaše poslanstvo, ki ste ga v tem smislu opravili. Rad bi se v obisku zavzel za to, da na vseh ravneh ta dialog poteka naprej. Vam želim pri opravljanju vaših del potem, ko boste Ljubljano zapustili, vse najboljše. Še prej pa vas bom povabil na poslovilni obisk v predsedniško palačo. Zdaj smo pa na razpolago za kakšno vprašanje. Prosim. Prosim ga za odziv na odločitev vlade, da umakne oznako zaupno z dokumenta Slovenije v Bosni in Hercegovini iz leta 2012. Nekaj ozadja o tem dokumentu. Najprej, to je dokument, ki ima naslov, ima datum in podpisnika. To je dokument, ki je nastal na mojo pobudo. Odločitev o tem je sprejela vlada, to je bilo novembra leta 2010. Bivšega predsednika Kučana sem bil zaprosil, da je poročevalec o Bosni in Hercegovini zato, ker se je na Evropskem svetu pripravlja razprava o Zahodnem Balkanu in se od Slovenije pričakovalo, da ima posebno vedenje in znanje s pričo izkušenj o tem in zdelo se mi je, da je on najbolj primeren človek za to, da pripravi poročilo, ki ga tudi je pripravil in je zelo dobro. To poročilo, to v uvodu piše, je namenjeno, ni namenjeno javnosti, namenjeno je političnim odločevalcem in menim, da bi moralo pri tem ostati. Poleg tega bi rad povedal, da je kljub temu, da je bilo poročilo namenjeno zlasti meni in zunanjemu ministru za najine potrebe v evropski politiki in mednarodnih odnosih, da je bilo kljub vsemu predstavljeno potem tudi v državnem zboru, mislim, da na zaprti seji odbora za zunanjo politiko, tako da to ni nek nedokument, to je poročilo, uradno poročilo bivšega predsednika, ki je bilo narejeno na mojo prošnjo, sem bil vedno hvaležen, narejeno je profesionalno, je pa bilo narejeno seveda za neko zaprto javnost, ker je tako bilo tudi pripravljeno. Hvala. Še nekaj bi rad rekel. Potem so se kratko pogovarjala tudi z muftijem. Ves čas od razglasitve naše neodvisnosti,
je bila Slovenija velik prijatelj Bosne in Hercegovine. Vedno bo tako tudi ostalo. V tem času so se spremenile mnoge razmere, vendar pa so narodi v Bosni in Hercegovini in Bosna, ozemelsko celovita, kot je, ostala naša prijateljica. Mi pa smo skupaj z njimi zavezani miru, varnosti in blaginji. Mislim, da bi bilo najbolje, če bi evropska politika čim prej sprejela neko odločitev o vključitvi celotnega Zahodnega Balkana v Evropsko unijo. S tem bi pravzaprav na najbolj strateški geopolitičen način vprašanje o spreminjanju meja naredila za irelevantno. Slovenija bo predsedovala Evropski uniji, pričakujem, da se bomo v tem smislu dobro odrezali in upam, da bomo tako zaradi procesa Brdo-Brivni, zaradi našega vedenja o tem prostoru, naših izkušenj z njim, upravičili visoka pričakovanja naših prijateljev v tem delu jugovzhodne Evrope, tudi naših ljubih Bosancev. Želite vi kaj reči? Seveda, kot verska skupnost se ukvarjamo z verskimi, kulturnimi, izobraževalnimi in družbenimi vprašanji. Mi hočemo tudi potrditi, da Republika Slovenija ima spoštljiv odnos do vseh ljudi znotraj svojih meja, ampak moramo tudi vedeti, da je Republika Slovenija ogromno naredila kulturnem, ekonomskem, pa tudi političnem smislu, da bi se celoten prostor Zahodnega Balkana razvijal k smeri vrednot, ki jih imamo v Evropski uniji. In v tem smislu moramo razumeti, da obstajata dva pristopa, strateški, ki ga Slovenija vedno potrjuje, da ne sprejema sprejemanje meja na Zahodnem Balkanu in to se vedno ponavlja. Vsi naši odgovorni predstavniki države, tudi naš predsednik gospod Pahor, to poudarja in ta pristop je skupen. Na političnem terenu se vedno dogajajo različne razprave in vsi vemo, da Bosanci nikoli ne bojo dovolili razdelitve njihove države in to zna cel svet, cela Evropa in to je nekaj, ideja, na kateri se bo razvijalo tudi, razvijali pogledi na ta vprašanja v prihodnosti. Mi mirno spimo, ker vemo, da se ljudje zavedajo, da po zločini, ki so bili storjeni na prostoru bivše Jugoslavije, posebej v Bosni in po odločitvah Haškega sodišča o genocidu, da ni te avtoritete v svetu, posebej v Evropi in Zahodnem svetu, ki bo dovolil, da to bo pozabljeno. Če bi se to pozabilo, bi pomenilo, da evropska kultura, civilizacija, evropske vrednote niso več možne kot takšne in niso navdih za ljudje z drugih koncev sveta. Zato hočem povedati, da je to proces, ki se razvija na pravilen način. Verujemo, da skozi ta proces Brdo-Brioni tudi naš predsednik se bo prizadeval in tudi prihodnji predsedniki za to, da je to del Evrope, ki bo čim prej vključen v celotno Evropsko unijo. Na koncu, gospod predsednik, hvala vam. V obdobju, v katerem so ogromne razprave o tem, kako razumeti islam, muslimane v zahodni civilizaciji, vi ste primer, recimo, kot je predsednik Nemčije ali predsedniki drugih evropskih držav. Zdaj smo imeli isto situacijo v Portugalu pred predsedovanjem Slovenije Evropski uniji ste pokazali, da je to pot, po katerem bomo hodili in razvijali našo družbo v prihodnosti. Kot človek se vam zahvaljujem,
kot mufti prosim Boga da vam da zdravlje, dolgo življenje in uspešen mandat. Hvala lepa.